Brajkovič bo že v sredo spet v središču pozornosti, saj bo v kronometru, kjer bo nastopilo 40 kolesarjev iz 32 držav, lovil čim boljšo uvrstitev. Med najbolj izkušenimi v slovenski odpravi pa je Brežičan Primož Kozmus, ki bo v petek 3. avgusta nastopil v kvalifikacijah v metu kladiva. Če bo uspešen, bomo zanj v finalu lahko stiskali pesti v nedeljo zvečer. Njegova rojakinja Barbara Špiler pa bo olimpijski krstni nastop doživela v sredo 8. avgusta, finale pa bo na sporedu 2 dni pozneje. Zadnji dan olimpijskih iger v nedeljo 12. avgusta pa se bo v najdaljši tekaški preizkušnji maratonu za čim boljši rezultat potegoval novomeščan Primož Kobe.